Mislim, absolutno ja, ker predstavlja nek multiplikator tistega prvega, prve iskrice, a ne, ki se potem iz ne, neke vsebine razdeli na 50, recimo na 50 novih iskric in teh 50 potem naprej. A ne. In tudi se potem v principu tako Facebook kot tak in šeranje enih vsebin na Facebooku deluje. A ne. Več, ko imaš prijateljev, več jim lahko to sporočiš in več, ko ima on naprej, tako zadeva potem pele naprej. Ne.